Po končani dirki je prišel čas tudi za komentar velike nagrade Nizozemske. Po tistem netočno definiranem dogodku, vezanem na veliko nagrado Belgije prejšnjo nedeljo, smo danes zopet lahko uživali v pravi dirki. In seveda, razlika je bila očitna. Mnogi izmed nas smo dobesedno uživali v vseh tistih manevrih na progi v Zandvoort. V progi lahko rečemo le vse dobro, z eno pripombo. Verjetno se marsikdo izmed nas sprašuje, pa zakaj so čakali 36 let, da so zopet tu organizirali dirko za svetovno prvenstvo Formule 1. A na tej dirki smo videli, kako je dozorel Max Verstappen, kako odraslo je vozil. In danes, po mojem mnenju, smo lahko videli, da Max Verstappen je tisti pravi, ki lahko ogrozi Lewisa Hamiltona in res postane svetovni prvak. Mnogi boste dejali, pa saj smo videli to že na preteklih dirkah, ampak rad bi poudaril nekaj. Razlika med Maxom in Lewisom je 3 točke. Lewis je zmagal 4-krat, Max dosedaj 7-krat. Kako je to možno? Tudi zrelost voznika pripomore k temu. Treba se je znati izogniti potencialno nevarnim situacijam. Potrebno je tudi prinesti domov čim več točk in se morda na kaki dirki tudi malce zadovoljiti. Max 100-krat se ni zadovoljil. Začel je dirko iz najboljšega štartnega položaja ter jo vodil. Vodstvo je seveda prepustil Valteriju Bottasu ob prvi seriji menjav, ampak ne govorim o tem. Max je imel pobudo in pri Red Bullu so mu dali tisto pravo oporo, da mu je to tudi uspelo. Z dobro strategijo, z izjemno hitrim bolidom in seveda tudi s tistimi nasveti, ki so prišli med dirko še kako prav. Pri Mercedesu so pokazali svojo največjo šibkost in to je, po mojem mnenju, zopet intelektualna togost. Videli smo že mnogokrat, ko se je treba na hitro odločiti, pač niso pravi in tudi tokrat, ko je bilo treba uporabljati malček fantazije, so napravili tisti izbor, ki je bil prvič nelogičen in drugič neuspešen. A o tem se bomo pogovarjali v tistem drugem delu, kjer si bomo ogledali strategije. Valtteri Bottas je dal zanimiv signal. Videli smo ga v tistem zadnjem delu dirke, kako je proti željam lastne ekipe šel v boj za najhitrejši krog. Prisilil je Lewisa Hamiltona na še en postanek in za eno samo točko sta se dobesedno spopadla. Marsikomu izmed vas in tudi meni ni jasno, zakaj so Valterija Bottasa sploh klicali na tisto zadnjo menjavo. O vibracijah so verjetno več vedeli v samih boksih kot Valterije za volanom lastnega bolida. Ampak gesta Valterija Bottasa je mene spominjala na kvalifikacije velike nagrade Italije leta 2018. Takrat rekordnega kroga Kimija Räikkönena. On je takrat izvedel. In nočem špekulirati, kaj ti ni mi všeč. V novicah bomo govorili, ko bodo uradne. Ampak takrat se bomo lahko spomnili tega dogodka in nekako prikimali ali odkimali.
Valtteri Bottas po karakterju noče biti številka dve. Kdo izmed nas hoče biti številka dve? Lewis Hamilton je v zadnjem krogu pravzaprav pokazal, kje je mesto ubogega Valtterija. In pri spremljanju tistih zadnjih izjav sem videl v njegovih očeh kanček razočaranja. Ampak ne razočaranja nad samo dirko, nad samo ekipo, razočaranja nad samim seboj. Ampak lahko sem se zmotil. Tisti, ki bi ga sedaj najbolj pohvalil, je bil po mojem mnenju Pierre Gasly. Z Alfa Taurijem je prišel na četrto mesto. Na sami dirki ga nismo videli, kaj preveč, kaj ti nisi zapletal v nepotrebne dvoboje, ampak bil je učinkovit. Prehitel je Ferrarije, Klarne, Aston Martine, Alpine. Bi želeli še kaj več? Po tisti, seveda, malce srečni zmagi na veliki nagradi Italije je tudi on kar precej dozorel. In sedaj v Alfa Tauriju kaže, iz kakega testa je. Sicer njegov stil vožnje, kot sem v preteklosti že mnogokrat omenil, ni primeren za Red Bull, ampak v Alfa Tauriju je fantastičen. Če bi jaz imel kaj besede pri tem, bi naslov voznika dneva dal Gaslyju in ne Perezu. Perez je bil bistveno več na televizijskih ekranih. Začel je iz pitlejna, imel težave, prehiteval, dosegel nekaj točk, ampak na koncu šteje število točk in nekako si jih dosegel. Čez dve, lahko tri dirke se nihče izmed nas ne bo niti spomnil, kaj se je dogajalo Perezu. A po drugi strani, vsa nesreča ta vikend je bila na strani Pereza, vsa sreča na strani Verstappna. Tudi to je nekaj. Lewis Hamilton je zopet pokazal, da je on eden izmed najboljših voznikov vseh časov, ampak danes, v primerjavi z Maxom Verstappnom, enostavno ni bil dovolj hiter. Lahko je Mercedes v dvojni V12 dal vse svoje izkušnje, hitrost in ukane, ampak enostavno ni bilo dovolj. Mnogo so mu pomagali pri ekipi, kot sem povedal, z napačnim izborom strategije in pneumatik. Pri skuderiji Ferrari smo videli realen rezultat. Mnogi navdušenci in navijači so bili res malce zaslepljeni od enkratnih časov na prostih treningov in solidne forme na kvalifikacijah. Nekateri so si celo želeli stopničk, ampak meni osebno se od začetka ni zdelo realno. In realna slika je bila, da Fernando Alonso je v zadnjem krogu prehitel Carlosa Sainza mlajšega. Rekli, da danes je bil Alpin približno tako hiter kot Ferrari. Če gledamo zadevo z drugega zornega kota, bi pa lahko dejali, da je bil danes Ferrari tako počasen kot Alpin. Vsak naj se odloči, katera varianta mu je ljubša. Ampak mene osebno so izjemno razočarali pri McLaren. Mnogo je bilo govora, kako se s Ferrarijem borijo za tretje mesto med konstruktorji. Ampak danes se niso borili, vsaj ne s Ferrarijem, in še manj za kakršnokoli tretje mesto na bilo kateri lestvici. Kot da tu na tej sorazmeroma novi progi so se pokazale vse tiste hibe projekta, so jih na nekaterih zadnjih dirkah kar spretno skrili. Pohvalil bi pa rad ekipo Williams. Res tokrat brez točk, ampak tako Latifi kot Russell sta se nekako otresla tiste sramežljivosti,
končno so tudi pri Williamsu dobesedno začeli dirkati, iščejo mejo, vidijo, da so sposobni priti v U3, na primer, ali pa se boriti za točke. No, danes smo videli samo 2 odstopa, kar je še vedno premalo, da bi Williams prišel v prvo deseterico, ampak to, kar smo videli na progi, je tisti pravi duh, pravi odnos, čeprav marsikateri navdušenec vidi samo rezultate in samo točke. In tudi to je seveda legitimen pogled na dirke. Robert Kubica je končal dirko, kar je pozitiven rezultat, ampak nič bolje in nič slabše kot Antonio Giovinazzi. Ta je zopet pokazal, da njegove kvalifikacije so bile bolj plod okoliščin kot samega talenta, same hitrosti. A marsikdo od vas bo rekel, da sem sam izjemno kritičen do Antonija in priznam, da tokrat rezultat je na moji strani. Pojdimo raje na tisti drugi del. Malce boleč priznam, govorili bomo o strategijah. Najprej si bomo ogledali, kaj so napovedali na Pirelliju. In tu vidite lahko rešitve, ki so vam nekako domače. Sam sem dan prej pokazal te možnosti, ki so podobne, le dolžina stintov je pri meni malce krajša. Ampak tisto, kar smo videli pri vodilnih na dirki, zdaleč ni podobno temu. Res, pod zmagovalnim odrom vidimo, da ekipe so se posluževale tistega, kar sem napovedal sami in kar so nekako izračunali tudi pri Pirelliju. A glavni akteri so imeli čisto drugačen, svež pogled na celotno zadevo. In tu se vidi, kaj pomeni biti prisoten tam, na samem kraju dogajanja. Podatke, ki so jih izbrali na prvem, drugem in tretjem prostem treningu, so znali unovčiti v tej obliki. Čeprav tu moram priznati, da meni osebno še zdaj ni jasno, kaj so poizkušali pri Mercedesu. V tistem tretjem stintu oziroma drugem stintu Lewisa Hamiltona na pneumatiki medium. Pri Red Bullu niso imeli težkega dela. Posvetilo se jim je, da Mercedes tvega preveč. In lepo so se branili s tem, da so Maxu v tistem trenutku dali najtrjšo pneumatiko, s katero ni imel težav. Vemo, Lewis se je pritoževal, a časi na krog so kazali, da njegova pneumatika je bila v danem trenutku še v dobri formi. Ampak kaj, ko je bil stint dobesedno predolg? Ni mu uspelo. Max Verstappen ni bil ogrožen in zrelost je pokazal s tem, tudi ni napravil napake in je znal s pravim ritmom držati lepo Lewisa Hamiltona v ozadju. Zato je od te dirke naprej možno pričakovati Max še boljši. Odvalil se mu je kamen od srca. Na Nizozemskem so pričakovali njegovo zmago in kolikor mu danes ne bi uspelo, bi bil to zanj tudi velik psihološki darec. Ampak ta zmaga mu bo dala novega zaleta in novega goriva na naslednjih dirkah, kjer bo, po mojem mnenju, še presneto zanimivo. Kar se tiče tega kratkega komentarja, bo to vse. Hvala za vašo pozornost, ter seveda nasvidenje.